Pozdravljeni! Ker je na veliki nagradi Kitajske prisoten sprint, je sedaj na vrsti prispevek med kvalifikacijami. Verjetno je vsakomur izmed vas jasno, zakaj tak naslov prispevka. Namreč objavljen je po samih sprint kvalifikacijah in pred tistimi, ki bodo veljali za nedeljsko veliko nagrado. Torej se nahaja nekje vmes. In tudi tokrat, kot običajno, si bomo najprej ogledali tehnične novosti ter zanimivosti, ter nato v nadaljevanju bomo skušali ugotoviti razmerje moči za tiste glavne sobotne kvalifikacije. A poglejmo si najprej, kaj pravijo uradni dokumenti, kar se tiče novosti. Pri ekipi Racing Bulls so predstavili nov naslon za glavo voznika. Kot vidite na tej fotografiji Alberta Fabrege, je res različna oblika tam v ozadju, ampak lahko bi dejali, da minorna sprememba, ki ne bo bistveno vplivala na samo konkurenčnost bolida v Carb 01. In podobno pri ekipi Williams, kjer vidimo na dokumentih, da je malce spremenjen varnostni lok halo tam na prednjem delu. Tu bi lahko dejali, da verjetno sprememba pomaga, ampak ne napravi neke bistvene revolucije. Malce bolj obsežni paket posodobitev so pripravili pri ekipi Haas, kjer vidimo velike razlike na samem dnu, od tega, da so spremenili tiste vstopne reže k Venturjevim kanalom do samega roba. Vidna je tudi sprememba na samem pokrovu pogonskega sklopa, ampak najbolj zanimiva je sprememba oblike vzvratnih ogledal, kot zopet vidimo na tej primerjavi že prej citiranega Fabrege. A ne smemo mimo ekipe Alpine, ki je verjetno marsikoga razočarala do tega trenutka, in tu na Kitajskem samo na bolidu Estebana Ocona bomo videli dno z drugačnim zunanjim robom. Kot vidite, ta novost pomeni neke vrste sofisticiran pristop za razliko od onega, kar bomo lahko spremljali na bolidu samega Pierrea Gaslija. Zakaj taka asimetrična izbira? Zato, da bodo lahko praktično na sami progi primerjali rezultate starejše in novejše izpeljanke. Za konec pa še malenkost, ki so jo predstavili pri tovarniški ekipi Mercedes. Na samem vrhu varnostnega loka halo sta se pojavili dve aerodinamični priteklini, praktično dva usmernika, ki nekako skrbita za lepši pretok zraka, ampak zopet smo v tistem območju, kjer verjamem, da zadeva pomaga, ampak po mojem skromnem mnenju ne spremeni bistva. Kot dobro veste, sam nisem prevelik entuziast nad formatom sprinta, še posebej ne nad tistim, kar so si izmislili letos. In kaj smo videli, predvsem na edinem prostem treningu? Ne smemo mimo dejstva, da je bil ta skrajšan zaradi požara na Tarati, kar verjetno je unikum v celotnem svetovnem prvenstvu Formule 1. Kako je možno, da se je kar tako užgal del trate? Verjetno zaradi isker, ki jih proizvajajo bolidi, ko gredo grobo čez robnike. A vprašanje je neko drugo. Je bila trata tako suha, ali so mogoče kitajski organizatorji nevede spustili kakšno kemično vnetljivo snov prav na tisto mesto? Namreč ogenj se je začel širiti dokaj hitro in skozi celoten vikend je bilo napovedano kar nekaj rošenja oziroma manjših padavin, kot smo videli tudi med drugim in tretjim delom sprint kvalifikacij. A vseeno, sam prosti trening je bil skrajšan,
zaradi tega, ker so morali gasilci posredovati. In ne moremo mimo dejstva, da se je zgodba ponovila tudi na sprint kvalifikacijah, zato je bilo deževje vsaj iz te strani izjemoma dobrodošlo. In ne smemo mimo dejstva, da asfaltna površina ni bila preplastena, ampak je bila poenostavljeno prebarvana, seveda z bitumnom. In tu obstaja možnost, da jim je res neka kemična snov ušla na trate in seveda to je povzročilo te požare. Rad bi vas spomnil, da naprimer med samo dirko za veliko nagrado ne bi bilo priporočljivo, da se kaj takega ponovno zgodi. Sedaj se je zgodilo že dvakrat in kot dobro vemo, v tretje gre rado. A ne smemo pozabiti tudi na to, da je bila napoved dežja predvsem za tisti sprint, ki bo na vrsti jutri. Tu imate najnovejšo projekcijo, kako naj bi bile porazdeljene padavine, in res sprint zna biti v neugodnih razmerah. Namreč vozniki so že tako ali drugače imeli samo en skrajšan prosti trening, da bi iskali tiste prave idealne nastavitve za mokro progo, seveda je za to zmanjkalo časa. In treba se je zopet začeti spraševati, kaj so mislili organizatorji pri tem izboru, ampak vem, izgledam malce črnogled, a taka je moja narava. Zaradi asfaltne površine, ki nudi izjemno malo oprijema, je bilo pričakovati malce več zrnjenja oziroma graininga kot ponavadi. Ampak zaradi nižjih temperatur temu ni bilo tako, kot vidimo na pričujočih dveh posnetkih. Verjetno koga izmed vas tudi zanima, zakaj na tekalni površini so one manjše luknjice. Te so napravljene nalašč in tako se meri obraba same pnevmatike. V bistvu izmerijo globino te luknjice. A če pogledamo tu projekcijo, simulacijo, sama obraba na progi v Šanghaju ni toliko kritična. A poglejmo si še neko zanimivost, kako se nastavi naprimer pri Ferrariju SF pomišljaj 24, prednje upetje in geometrijo seveda same preme. Vidimo, da ni težav, dvigne se pokrov in takoj se dobi tisti horizontalni element, ki nekako dirigira vse. In tu je tista bistvena razlika, kar se tiče samih nastavitev med tako imenovanim pull rodom ter push rodom. Seveda, razen težišča, kar se tiče mehanike, je zadeva identična, ampak predstavljajte si, da je horizontalni element spodaj, koliko več dela imajo mehaniki, da sploh pridejo na tisto mesto, kjer je možno spreminjati nastavitve. Seveda, možno je tudi iz vrha, ampak potrebno je iti z rokami v šasijo. Na prednjem delu je zadeva enostavna, bistveno bolj kompleksno je na zadku, kjer se vmes nahaja naprimer menjalnik. A pojdimo na tisto, kar smo videli na samem prostem treningu. Najhitrejši čas Lensa Strolla je za jemati z določeno mero rezerve. Namreč ne vemo, kaj so preizkušali pri ekipah in Stroll je najboljši čas postavil v bistvu na koncu, ko ga nihče ni mogel več izboljšati. A konec koncev Fernando Alonso je bil tam v ozadju, kar nam zopet pove, da sta bila voznika na dveh različnih programih. Tudi McLaren kaže izjemno dobro formo, to je bilo vidno na prostem treningu in tudi na kvalifikacijah. Naprimer, Mercedes na samem prostem treningu ni izstopal, bil je v ozadju, ampak pri ekipi niso uporabljali nobene pnevmatike najmehkejše zmesi na razpolago, kar nam zopet kaže, da te rezultate, vsaj kar se tiče samih kvalifikacij, moramo jemati z veliko mero rezerve.
A na samih kvalifikacijah za sprint smo videli, da med drugim in tretjim delom je začelo deževati. A mi navdušenci smo lahko videli nekaj zanimivega. Morda ste opazili, da zaradi pravil so morali v prvem in drugem delu vozniki uporabljati tisto mešanico medium z rumenim napisom na boku. In verjetno ste opazili, da Lewis Hamilton je imel težave. Ampak, če ste bili natančni, ste morda zapazili, da ni bilo tu težava tako imenovan aquaplaning, ko bi stolpec vode dobesedno odmaknil pnevmatiko od same asfaltne površine. Šlo je enostavno za temperaturo. Tu imamo seveda izbor, ki ni najmehkejši in seveda pnevmatika medium pomeni, pravzaprav, ko je voda, ko so padavine začele se nabirati na sami asfaltni površini, se je delovna temperatura pnevmatike tudi znižala. Trša kot je pnevmatika, višja je njena delovna temperatura in seveda v tem primeru Hamiltonu se je enostavno pnevmatika preveč ohladila. Tudi zato imamo pnevmatike za vlažno progo, ki sicer imajo profil, ampak ne tako izrazitega in so mehkejše od tistega, kar imamo na razpolago kot C5, ter pnevmatike za mokro progo z bistveno bolj izrazitim profilom in še nekoliko mehkejšo mešanico. In če pustimo pri strani to zanimivost, bomo takoj opazili, da pravzaprav so se določeni vozniki, in tu merim predvsem na Red Bull, obnašali malce bolj previdno. Videli smo, kako je Lando Norris prišel do najboljšega štartnega izhodišča, kar se tiče sprinta, da ne bo pomot. In to je bil seveda rezultat izjemno drzne vožnje. Videli smo, da so mu kar nekajkrat brisali čas in mu ga potem na pravem trenutku tudi vrnili. Podobno pri Lewisu Hamiltonu. Ta je končno bil bistveno hitrejši od samega Georgea Russella, ki je bil konservativen in ne dovolj hiter, da bi prišel v zadnji del kvalifikacij. Tu bi bilo treba poudariti, da naprimer Charles Leclerc v tretjem delu je bil zopet pregrob, preveč agresiven, kar ga je stalo v tistem prvem poizkusu, praktično zdrsa iz proge in malo je manjkalo, da ni poškodoval svojega Ferrarija. In verjetno tudi zato v nadaljevanju ni bil tako drzen in je zopet za Carlosom Sainzem mlajšim, ki je kot običajno tisti, ki se zna umestiti tam okrog obeh Red Bullov. In treba je povedati, da glede tistega, kar smo videli na kvalifikacijah in edinem prostem treningu, imam občutek, da najhitrejši je še zmeraj Red Bull. Pri zasledovalcih pa ne smemo mimo dejstva, da poleg Ferrarija bo prisoten verjetno tudi McLaren. Kar se tiče Mercedesa, ni tako hiter. Tu velja poudariti, da je bil seveda Hamilton tisti, ki je napravil razliko. In ne smemo pozabiti na Fernanda Alonsa. V teh razmerah je tudi on dal tisto nekaj več. Stroll, ki je bil najhitrejši na prostem treningu, je tokrat dobesedno izginil v ozadje. A zanimivo bo videti, kaj se bo zgodilo med Alonsom in Hamiltonom na samem štartu. Znano je, da ko spustita vizir na svoji čeladi, se ne gledata prav lepo, kar je tudi prav. A sam sprint konec koncev ni dirka za veliko nagrado, zato ne smemo pričakovati, da bodo vozniki šli na polno, kajti huda poškodba na samem bolidu bi lahko pomenila tudi izpustitev tistih pravih kvalifikacij, ki so pa izjemnega pomena. Zato še posebej ob napovedi dežja med samim sprintom ne vidim kakšne bojevitosti, kakšnega boja na nož pri vseh. Nekateri bi znali tvegati, kot naprimer oba voznika ekipe Sauber, ki sta izkoristila priložnost in prišla v zadnji del. Ampak videli bomo. Seveda, tu Max bi znal presenetiti, kajti ni tako daleč in vemo, da je hiter. A videli bomo, namreč tudi on, podobno kot jaz sam,
ni entuzijast nad tem formatom. Mogoče bo samo počakal, da zadeva mine in se bo koncentriral na dirko. Ne vem. V glavnem, lahko pričakujemo kar napeto dogajanje, ampak zopet moram poudariti, da s prostimi treningi bi lahko bila dirka bolje pripravljena. In če bi kdo si sedaj mislil, da imajo zasledovalci kakšno boljšo priložnost uloviti Red Bull na dirki za veliko nagrado, bi rad poudaril, da v težavnih situacijah so hitri še zmeraj najbolj hitri, tisti, ki pa imajo težave, se le-te malce povečajo. Zato menim, da tak izbor tu na Kitajskem zopet ni idealen, ampak videli bomo, kaj bo pokazala sama proga. Na sprintu bi se dalo zgoditi, da bo zmagal naprimer kdo drug kot naprimer Red Bull ali Ferrari, ampak to v optiki celotnega prvenstva konec koncev ni tako bistveno. A kljub vsemu vidimo se v naslednjem prispevku, tistem zadnjem briefingu, kjer bomo prediskutirali vse pomembne točke, ampak za danes je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.